prvi zaključni dvoboj te tekme, tekme za bonus na poligonu Sršenje gnezdo. Denis Porčič Čorčip se bo pomeril z Nikom Korozcem. Tudi na tekmi za obstoj prvega tedna sta se pomerila, res da bo na začetku v tretji tekmi in takrat je zmagal Čorčip. Lahko Nik še obdrži ekipo Jadrana tokrat v igri. 3, 2, 1. In začela se je tekma med Nikom in Čorčipom. Danes precej uspešnejši dan za ekipo Triglava. Dobili so tako rekoč vse dvoboje, le dvakrat so bili uspešni tekmovalci Jadrana. Nik je tule za zdaj hitrejši. Tudi kaj, ko se današnja tekma, še posebej današnja tekma, odloča skorajda izključno v finalu, torej pri karibskem tegljanju. Dobro sta oba tule opravila s piramido, Nik je visoko rasel, višji od Čorčipa. Čorčip je ljubitelj lenarjenja, pravi, čeprav temu potem, ko ga pogledamo, z njegovimi mišicami ne bi pritrdili, vendar je rekel, verjemite, rad lenarim, vzamem se vedno kak dan, dva, ko ne delam nič, potem pa to kasneje nadoknam. Tako torej Čorčip, tule pa Nik za kakak dva vrtljaja, hitrejši samo od Čorčipa. Znova je zapihal Raho Vetrič, ki bo bodi si pomagal ali nagajal komu od tekmovalcev. 6 krogel, 6 žogic in 2 izbiti tudi pri Niku, 3 izbite pri Čorčipu, 4 izbite pri Čorčipu, pri Niku 3. Zaenkrat ima prednost 1 keglja. Čorčip, ki že neče, tam ne sme metati čez tekmovalno površino in zdaj je Nik nekoliko hitreje prišel žogami, ima pa kegl več. Zdaj ste izenačena s po 4 kegli. 4 kegle pa še vedno. Ja, zdaj gre do keglju prazno pri Čorčipu. 3 kegli proti 4, 3 proti 3. Zdaj Nik je zgrešil, zgrešil je tudi Čorčip. 3 proti 3 keglem. Dramatično je tule, 2 keglja, imate še oba. In ponove žogi tečeta. Čorčip in ženese, Nik se je odločil samo za 3. Poskušimo tudi z drugačno tehniko. Zdaj je zgrešil, zdaj je zadel, ima le še 1. In 1 ima še Čorčip, ki je zdaj zgrešil, ima 1 žogo. Ali bo tu uspel zadnjo žogo? Tako je! Čorčip je zadnjo žogo uspel in konec je! Konec današnje tekme, tekme za bonus, ki jo je z 10-2 dobila z veliko prednostjo, s fantastičnim, predvsem temle kegljanjem tule ekipa Triglava. Še enkrat poraženi tekmovalci Jadrana, ki bodo novo priložnost iskali na novih tekmah. Ja. Oh. Ajde, Triglav! Ajde, Triglav! Doma, dočilna tekma! Niki! Denisa Čorčipa! Niki! Triglav! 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 Triglav!